Prevajajočem, prerojen, prilagojen, programiran, da statira se odpira za ljudi, ki jih sploh ne zanima. Kam bi šla, če bi lahko zbežala, kaj zbežala, ko tako cool plan imava. Dve plastični pištoli in en roza Cadillac, potem do meje, da se tam poleže vreč zrak. Gledam na ovinke, kdaj zagledam tukaj.